vaš komentar današnjega srečanja? Ja, seveda smo razočarane, mogli bi seveda zmagati za državnega prvaka, če se že borimo. Smo pa vedeli, da je Ljubljana težki tekmec, tudi vseeno mislim, da lahko konkurira nam in Muri, tako da vseeno bomo mi odigrali sezono še do konca, probamo vse zmagati brez izgube, tako da upam na najboljše v prihodnosti. Hvala lepa.